Dobar dan, svi moje velike sestre, danas bomo igrali z Aljaž Lesnikom, Team Fortress 2. Zdravo! Oh my god! Ovo je prazna mapa! To je tak brutast, veš? Ne, ni butasta mapa. Ja pa je tak brutast. Ne, pa ni, it's not butast. It is brutast. Because everything that is butast are butast. Butast? Čak da se ne vidi moje face. Fuck, ne! Kris, Kaj? da se vidi slučajno moj obraz. Ja. Fuck you! Kaj, če se razvidi na moji programi. Dej še enkrat začni prosim snemat. Kaj? Dej še enkrat, shit, sem. Ne bom. Oh, fuck. Oh fuck. Oj, ga bom izgledal! Kako sem pa začel. Juuu! Kris, Ja? da malo bližje, pa je to, ko sem povedal, čez 3. In dober dan. Ja, dober dan, Aljaž. Nja. Moje ime je Kristina. The great Chris, loves to play video games. Shit, not that he was. Okay. No, because I am the great Chris. And then I great spaghetti. No ja, danes igramo igrico Team Fortress. Team Fortress je butast, veš? Okej, danes razhej, vidimo tule fajno igro. Zdaj se upravičujem, ker kot kaj štekal. Oziroma ne šteka tako malo, ampak... Bye bye, scout. Oh shit, jaz sem ti tebi ubil. Okej, tule igramo eno fajno igrico, ki se reče Team Fortress. Je zares fajna. Ja, in je res butasta. Ja, to on misli, ampak ne, jaz tega ne. A to so shit. Se še enkrat res ne počujem. Bye bye. Štefan, Fuck. te računalnike je malo bolj starejši. Mi smo fucking izgubili, veš. Mi smo izgubili. Oziroma si... Ne sem izmotil čisto. Zdaj jaz ne vem več kako govorim. Ti si ga ne govorim. Saj veš kaj ti govorim. Kako ga ne znam, če pa govorim toliko polomljen bedah. No ja, računalnik je bolj starejši, sploh pa mogoče malo štekal. In moj računalnik je narejen v leta 2020. In je zelo star. Ja, leto 2020 še ni bilo. Ja pa je, si že zgodilo. 4 leta bo narediti tvoj nov računalnik. Oh fuck. Spet smo zmagali. Pijmo! Araba! No, že zmorijo, no. Pijmo, stari, če še vidite video, kako je tako vidite, nas prijatelj Boom! You guys are so... Five Nights at Freddy's, tukaj nema. Kaj, ti boš igral Five Nights at Freddy's? Ja, tudi. Če bojo seveda... Kako se reče, že gledalci želeli. Ker mogoče bom prvi youtuber, ki igra Five Nights at Freddy's. Ja, meni je tak strah igrati Five Nights at Freddy's. Ker jaz sem bil kot fan od Five Nights at Freddy's, ampak meni se zdi, da jaz sem zdaj kot bolj fan od Undertale. Ja, Saj Undertale je dobra igra, veš.
Ja, Undertale je res dobra igra, pa. Ja, lahko poskusiš demo v Undertale vrsta. What the heck? Kiri... A ti si v oni skupini baraba? Jaz sem modra, ja? Jaz sem pa tudi modro. O, zdravo, Kristav. Kak si kaj? Good. And I died. Evo si Oh my god, kdo mi je stavil? Peder. Aha. A tam je vidim našega mojega... Jesus, sem bil. Ja, ti enkrat moraš res poskusiti Undertale, ker je tako dober. Ja. Jaz sem... No, ko me penci baraba. Zgleda kot da je čas za moj malico. Okej, v redu. Je bom imel slane arašide iz konzuma. Ti si kar postrižil da malo bilo spet majico. Ubij me! Kill me! Kill me, guys! Kill me! Ej, Kris, jaz grem zelo na drug server, pikoli za mano, ok, ti pa kar pejci po malico. Ja, poslani arašidi. Jaz imam slane arašide za malico. No, ta screenshot je pa lep, kak strela spaja. S pumpom. Kak je bil tete long shot, ej. Oh, fuck, ej. A si že... ja, noter si, evo, ga, Hey friend, are you exhausted at the end of the day and barely have $5 to your name? Tired of seeing how the rich get all the breaks in life? Well, they do. What do they know that you don't? Imagine making $2,000 to $5,000 a day, every day. Would that be a game changer for you? Yes, kak se te fajn pinkala, ej. Klopa je to. Poskuša za to. Kaj imam šičko, bravo. Ej! Ej! Oj! Zakaj te je jaz sem te postavila. What the fuck? Alert. Our control point is being captured. Olej ga, puc. Jaz sem te tebi ubil. Ja sem počakal na tega, da bi na pence. Aha! Spy! Moram spy, ti si. Oh my god, ne. Jo. Okay, I'm gonna kill you. We have lost control point. Pa si ti. Da te lahko naravno pijem. Yep. I killed you. Ej. Please, please, please. Evo ga, tak se to pravi. Tička matana. Sam meni je tako zgledal, kot da... Kora, kak bi jaz rekel temu, no. Zgleda je, kot da sem te zgrešil, tako čudno zgledal.
Ah, shit! Opres! Dok, jaz se rajgaj kar sprav dol, ker nočem biti sačen od inženjerja. Ah, shit! Šta ti, sportko, ej. I to v igrci, ne zares, če ne bi te bilo strah. Ja, ne, zakaj se strah zakaj? Alaga, prosim, nehaš odpovedati, ker sebe poj slišim. Hvala. A ti si slišal, da sem jaz sedel te Rašide? Ko sem ga... Sploh da vem, da ti ješ Rašide, če si pozabil tak tisk. Ne, ko imam... Hey, scouts! On pa jaz pokazal. Fuck yourself. Thanks. Ojej. Being contested. To si bil moj sta čas jaz. Ah, shit. What the fuck? Me. A pomoč. Lepo mrtvo, sem imel dana. Alert. The control point is being contested. Oh. Kar grda forma. Oh, shit. Rezultat za en. Our control point. Alert. The control point is being captured. Opa, ja. Wow. No, you're not a spy. No. I'm just dim man. I'm spying. No, I got killed. Ko je to? Kaj, to je moj telefon. Se mi zdi. Evo, se že uničuje. Evo ga. Koliko si pa ti prišel našo skupino? Jaz sem čist za tabo, alo. Česti peanuts. Česti, oh fuck, česti peanuts. Dobre, no kaj je to? Double kill! Oh. In me še to delo. Alert. Our control point is being captured. Okay, go please. Jaz sem najprej mislil, da tec sniper džinder mahal, ej. Pravi tule čar. Doraj tule zdravljenje. Okej, no to nekako pa to času. Ti si ti. Imam. Ne veš. A, okej, vidim. Oh, hej. We have secured the control point. Spet radijska. Evo. Gospod tule. Alo, lej kak sem jaz lučkan. V partiji. O, poglej, alo, poglej sebe. Double kill! Imam, ko? Bačke, baco mašta buči, samo usta se ti vidijo. Kaj? Tole me okej, že četrt načne. Okej, to je naš. Lucky sandwich.
Okej. Ja, no, zdaj, ja, tam je Chris, raj pri dol, tu je moral zelo to skočiti. Če, tukaj so, vi! Lej, doktor. Okej, tako. Nekaj novo, no, odklenem, da. Please don't report me, I was just making a joke. Double kill. Aljažna! Ne, mrtev sem zvon pa se smal. Kopoti, ja. No! Ko jen te rešide, ko imam to stvar. No, pa vi to malo začeli žgat. Medic! Medic! Ja, sam požgej. Požgi se! Ona, poraba. Crk! Ne, crkan, crk! Ko je to? Lahko nehaš črko V držat, prosim. Medic! Medic! In ja, mimo grede, no da še par stvari povem. Ja, tu je tako account, no, tako da če želite lahko igrati z mano, imenujem se Legendary Lewis, imam tudi Atak kot na YouTube kanalu, tako da če želi kdo z mano igrati, pa me najdu da na Skype, zdaj vem, da se vam bo malo čuti, gor Urša Lesa, samo zaradi tega, ker imam Skype od sestre in imam ful veliko ljudi gor dani, tako da brez veze, da bi si delal nov account za Skype. Če pa tudi dajte na Steamu, ker jaz tudi ne moram dodati tam nekaj za sram. Samo pa... Evo, tule bomo vzeli našega spajčeka zviškal, ajde, alega tega, odnari, zakaj me nisi spavil? V redu, pomali je imel zvoril, to zmetkom, ne pa z onim. Chris, za tabo je nekdo. Jaz sem zajedel vso rešide. Oh, fuck. Oh, wow! Boš, več. Čit, ne, počas... Dobre. Špa ti. Naga ninja, res nekako ne. More like Naga Ninja. More like Newt Ninja. O ne, Chris je prvo, to je še nekaj najslabšega, če kdo heavy opije je to. Kaj? Pa to pa jaz bi imel da character kit. Chris? Ja? Ne, pa sad ti nič mene ne pošla še to, znači. Zrezek, Chris, želiš biti zrezek? Kaj? Želiš biti zrezek? Zrezek? Kaj, zrezek? Pa čakaj. Chris, prije slavim plesat.
pesem. G kliknat. V? Kaj? Črko G kliknat. Čakaj, kaj si rekel? Pritisni črko G. G. Evo. Ti pa se lahko premikaš. Najbolj sneš nekaj peš nazaj. Še bolj lepo. Oh, no. Ne, korišči se samo tu. Da ti pokažu še nekaj bolj sneš. Oh, fuck. Ah, shit. Jej, kak sem se spet vzdel, zdaj pa. Chris, na kameru si, Čakaj. Ja, igrat. Ne. Čekaj, daj. Daj, kak je speš k temu, meni le toliko se vrta. Evo, to je eni pravi, da je to ruski ples. Ja, pozabil sem, kako se to imenuje. Alo, gled, kako tole vata. Res, te leti. I can't believe. Zdaj imam tole, da to... Evo. Res, pa čisto. Več. Človek bi se rekel, da bi jaz tu zdaj video zaključil. Evo, samo da tule tega napiram. Več. Pozorite se vključiti, lajkati, če želite lajko, pa napišite komentarje, da vam všeč, Chris. Ja? In to je tak prava čas za končanje ta video. Adios!